Predstavljamo vam vozilo Seat Ibiza z benzinskim motorjem. Vozilo je letnik 2019 in ima 53.608 prevoženih kilometrov. Vozilo ima zadnji spušni lonec v odličnem stanju, zadnje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja so v odličnem stanju, prav tako na desni strani so vse komponente vzmetenja v odličnem stanju. Rezervoar goriva je brez poškodb in je v odličnem stanju. Leva in desna zaščita podvozja, obe brez poškodb in v odličnem stanju. Prednje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja brez poškodb in v odličnem stanju. Enako na desni strani, vse komponente vzmetenja so v odličnem stanju. Prednji odbijač vozila je brez poškodb in je v odličnem stanju. Prednje levo platišče je brez poškodb, je v odličnem stanju. Pneumatike imajo 6 mm profila. Levi prak vozila je brez poškodb in je v odličnem stanju. Zadnje levo platišče je prav tako brez poškodb, v odličnem stanju. Pneumatike imajo 6 mm profila. Zadnji odbijač vozila je brez poškodb in je v odličnem stanju. Zadnje desno platišče je brez poškodb, je v odličnem stanju. Pneumatike imajo 6 mm profila. Desni prak vozila je brez poškodb in je v odličnem stanju. Ter prednje desno platišče, prav tako brez poškodb, v odličnem stanju. Pneumatike so letnik 2019 in imajo 6 mm profila.